če si pa ti nesrečen, ga pa ne moreš. In meni ne bo noben rekel, da je s 30 kg viška sam sabo srečen in zadovoljen. Živjo barabe in dobrodošli v novem videu, kjer se bomo dotaknili kar občutljivo oziroma perečo tematiko. In to je promoviranje debelosti. In da, z večino stvari se s Patricijo Pangršič zelo strinjam. Rabo sem nekaj takega, kot je izjavila Patricija Pangršič, oziroma potreboval sem eno brco verit, da posnamem video in govorim o tem. In hvala ti, Patricija Pangršič, da si me brcnila verit, da lahko se dotaknem tudi te tematike. S Patricijo se ne poznava, vem, da sem ji ene 10 ali 15 let nazaj sem jo dodal na Facebooku in takrat mi je bila tako huda, da sem mislil, da je fake profil. No, kasneje sem potem videl, da se je pokazala na enem mediju, na televiziji, gore dole in sem rekel, to je pa tista, za katero sem mislil, da je fake profil. Patricija zgleda, dajmo si ne lagati, zelo dobro. Ampak vseeno jo nekako mečem v tisti koš influencerjev, brez zamere, Patricija, ampak tukaj se s tabo v večini primerov oziroma v večini tvojih izjav zelo in hudičevo strinjam. Enkrat sem jo povabil, mislim, da na dobrodelni stream, ali ne vem kam, in ne vem, ali mi je odpisala, v glavnem iz tega ni bilo nič. Tako da s Patricijo se ne poznava. Enkrat sem jo videl v Kopru, v fast foodu sem stal za njo in sem rekel, poglej jo, a na sendvič greš? V Fitka akademiji pa promovira zdravo hrano. No, dejmo zdaj to na stran. Prva stvar, o kateri bi govoril, da sem malo presenečen nad Patricijo, da je tako izrazito pokazala čustva na tem podcastu pri Davidu. Čustva plus podcast je enako javno linčanje. To se je zgodilo Čeglaju, to se je zgodilo zdaj Patriciji in to se je zgodilo že marsikomu, ki je na podcastu pretirano izkazal, pokazal svoje čustva. Nič ni problem, če ti pokažeš svoje čustva ob tem, ko govoriš, da si ponosen na svojo delo, na svojo družino ali kakorkoli. Problem je, ko pretirano pokažeš čustva, ko se dotikaš družbeno-kritičnih tematik. In takrat, ko pokažeš čustva, ljudi po moje bolj razpizdi to, da si ti s čustvi govoril, kot pa da si govoril o tem, kar si pač govoril. In Patricija se je dotaknila zelo pereče tematike, dejansko je s palico žoknila v sršenje gnezdo, ampak je tukaj pokazala preveč čustev. Pa ni to problem, da si fake in čustev ne pokažeš, ampak ko ti govoriš o družbeno-kritičnih tematikah, če pokažeš svoje čustva, se bodo ljudje bolj naslonili na tvoje čustva, kot pa na to, kar si povedal. In potem se zna zgoditi, da niso ravno razumeli, kaj si želel sporočiti, ravno zaradi čustev. In Patricija se je kar burno odzvala, videti je bilo, da je jezna, da ima poln kurac tega, o čemer govori. Uglasim, da to je. Ja. Aj se moram razpiziti čas. Ne, mislim, normalno bo vse. Ja. All good, res. In zavijanje z očmi in vdihovanje in ponavljanje te fraze pike dobim, pike dobim. Res pike dobim, ker pike dobim. Je po moje ženske predvsem še bolj razpizlo kot to, kar je ona povedala. Večinoma je to razjezilo ženske s prekomerno težo. In to je tudi ta rdeča nit, o čemer bomo danes govorili. Čeprav me nič več ne more presenetiti, me je pa nekaj presenetlo. In to, da po moje 90% influencerk se strinja s tem, kar je Patricija povedala. In vsi imajo radi Patricijo, ne. Ampak nisem zasledil, da niti ena od teh influencerk in ni stopla v bran. Ko je Čeglaj naredil pizdarjev, takrat so ga vse skenstale in vse popljuvale. Ampak zdaj, koliko jaz vedno videm po storijah, kako je Patricija Pangršič fajn, nobena od teh je ni stopla v bran. Čeprav vem, da si enako mislijo vse te influencerke, kar se tiče promoviranja debelosti, ampak zato, ker se o tem ne upajo govoriti. Patricija se nekako žrtvovala oziroma to žrtveno jagnje. Večinoma te podpirajo, a obenem si želijo, da nekaj zajebeš, da rečejo, vedu sem. Jaz mislim, da imamo so pravico se dotika takih tematik, ker sem bil 15 let nazaj shiran, stojalo za infuzijo in dejansko si me lahko fuknil na morje in si z mano surfal, ker sem bil raven kot deska. In moja postava je spominjala na podhranjene dečke iz ene afriške države, če uporabim malo črnega humorja. Jaz sem bil očitno suh in ko sem srečal znance, prijatelje, neznance, oboževalce, družino, so govorili, kurba si suh, ti se boš zlomil, poglej se, ko si žgoljev, kost in koža, prekla, žgoljevitis in ne vem kaj vse. Ja, vem, očitno je, da sem bil suh in če nekomu, ki je očitno suh, rečeš, da je suh, to boli.
Ni sicer me tako bolelo, da bi se zaprl v sobo, jokal in se rezal in na glas kričal in me to ne vem kako prizadelo, mi je pa šlo na kurac, priznam. Ker vsakič, ko mi je nekdo rekel, da sem suh, sploh na plaži, ker se je pač to videlo, me je to zabolelo in potem sem bil ves ne samo zavesten, pa sram je bilo majco si dati dol, pa se slikati brez majce in tako naprej, ker sem vedel, da sem suh. In na živce mi gre, da se noben ne ukvarja s tem in se ukvarjajo samo z debelostjo. Če rečeš ti človeku, da je debel, skočijo vsi v luft, kako si upaš prasec crkne? Reči človeku, ki je očitno zelo suh, da je žgoljev, je enako kot reči človeku s prekomerno težo, da je debel. Ti dve besedi, žgoljev in debel, imata enako težo. In ne vem, zakaj se fokusiramo samo na debelost in ne tudi na suhost, sploh obstaja ta beseda. In to me zelo moti. Če boš ti nekomu rekel, da je suh, ni panike. Pozitivna konotacija ima ta beseda samo, ko rečeš ti človeku, ki je začel hujšati in mu rečeš, fuck, zdaj si pa suh. V vseh ostalih primerih ima beseda, ti si suh, ti si žgoljev, negativno konotacijo. Ampak, če bo to meni nekdo rekel, ne bo nobenega problema. Če bom pa jaz rekel Marijanci, da je debela, bom pa najslabši človek na svetu. Družbene smernice hodijo vse v smeri, biti suh je fajn, ne biti suh ni fajn. Mogoče suh, tako kot sem jaz zdaj, še vedno sem imam za suhega, ampak tisto, kar je pod neko zdravo mejo, pa ni fajn. Ampak ja, na plakatih so ženske tako žgoljave, da bi lahko obesil obešalnik na medenične kosti, ker se tako štrli ta kost ven. Zdaj bi še malo povedal, da se ne strinjam s Patricijo glede samozavesti. Jaz, ki vidim žensko, da si modrca sama ne more zapeti in ona oglašuje, kako je ona samozavestna in popolno se dobro počuti v svojem telesu, sem tako, komu ti lažeš, pač res komu lažeš, nikoli v življenju se ti dobro ne počuti. Zato, ker je dosti ljudi, ki imajo 50 kil preveč in so zelo samozavestni in je tudi dosti ljudi, ki imajo 40 kil premalo in so kljub temu samozavestni. Jaz mislim, da je samozavest stanje duha, ampak je pa zelo pogosto pogojena z videzom oziroma z materialom. Imaš tipe, ki izgledajo nikakvo, še bolj nikakvo kot jaz, ampak ima zelo dober avto, dobro hišo, denar potuje po svetu in se ne obremenjuje, kako izgleda, ker ve, da z materialom in z avtomobili in s potovanji marsikatero žensko lahko dobi. Tem pa imaš tukaj žensko, ki ima, ali pa moškega, ki ima 40 kg preveč ali 50, recimo kot moj prijatelj Anže in je kljub temu zelo samozavesten in nikoli še nisem dobil občutka, da bi se obremenjeval svojimi kilogrami, ne govori javno o tem, kako se on fajn počuti in ne razlaga vsem, kako je njemu fajn, ker on se zaveda, da kljub temu, da ima preveč kilogramov, lih tako lepo in srečno živi. Tako da lapa, to je pravi mindset, ne pa to, kar delajo te fake influencerke. Maš recimo lep primer je tisto, ko ste na plaži en izklesan kot grški bok, drugi ima vamp. Taki je izklesan kot grški bok, ima samo zavest v kurcu, nonstop se gleda, da bo napet, da se vidi lepo trebušne, ne bo niti kozarec vode spil, da se ne napihne. Tam je pa enako star možakar, pivski vamp, v eni roki pivo, z drugo si boža vamp in je dosti bolj samozavesten kot tisti izklesan grški bok. Tako da tukaj se ne strinjam, da so vse ženske ali pa vsi moški, ki imajo preveč kilogramov, ne samo zavestni. V večini primerov pa da, sploh pri ženskah. Jaz mislim, da imajo ženske dosti večji problem, kar se tiče videza kot pa moški. Zdaj pa gremo na body positivity oziroma na promoviranje debelosti. Ne verjamem, preveč zgodb sem videla zelo težkih, ko so se mi jokale punce na treningih, da ne morajo vzalk zavezati, da bom jaz verjela temu fake nekem, tako kot je se zdaj ful popularno to body positivity movement. Pač do določenih mer ja, ampak nekje pa črta. To je zopet eno zahodnjaško sranje, ki se je mislim, da začelo širiti na TikToku. Let's talk about body positivity or body neutrality. The first thing you should do if you haven't done it already is read Body Positivity Power by Megan Jane Crabb. It rocked my world. Don't diet. Ker so ženske s 50 kil preveč ponosno skakale in kazale svoje trebuhe in plesale in tisočkrat na dan povedale, kako se one fajn počutijo v svoji koži in kako ponosno nosijo te obline. Jaz mislim, da je to samo ena zavest in da za to zaveso je stvar dosti bolj temačna in da je vso to obnašanje in body positivity fake. Ker nekdo, ki mora tisočkrat na dan povedati, da se fajn počuti s tem, da ima 30, 40, 50, 60 kg preveč, je zame fake, ravno tako kot moški, ki mora na vsak način pokazati, kako bogato živi. Nekdo, ki na vsak način pokaže, kako služi keš in kako ljubi svojo žensko. Jaz mislim, da je to vse fake. Tisti, ki pretirano kažejo ena in isto stvar, je po moje resnica dosti bolj drugačna kot
jo želijo pokazati na Instagramu. In to se mi zdi enako pri debelosti. Za to zaveso si pa ta ženska brutalno želi, da zgleda kot Jennifer Lopez, kot Megan Fox, ker so še te lepotice, kot Rihanna in ostale, Nuša Lesar, Gaja Prestor in ne vem še, Patricija Pangršič, če se dotaknem slovenske scene. Tako da to brutalno promoviranje vsak dan, jaz se ful fajbo čutim, za nalaš oblečem XXXXXXXS majčko, je mislim za moje pojme zlagano in samo ena tolažba, ki traja nekaj trenutkov, ko ji pišejo komentarje svakati čas, carica. Ploskajo pa seveda tisti, ki ležijo doma na kauču in ok, se ona tudi nič ne dela zase, se meni tudi ne treba, veš. S tem potešijo to žalost, ker pač vedo, da ne zgledajo tako, kot se oni želijo. Tako jaz vidim to situacijo in to je moje mnenje. Tukaj se potem zgodi en problem, zato ker sledilke, ki spremljajo take influencerke, se začnejo potem enako obnašati. In podajmo zdaj izpostaviti recimo en problem. En primer. 29 let stara Brigita zelo rada spremlja influencerko, ki ima 30 kg preveč in konstantno govori, kako se je treba fajn počutiti s temi kilogrami. Če želiš nositi bikini, si ga obleči, ne skriva trebuha, pokaži ga. Fajn je, da se počutiš, če si srečna s temi kilogrami, bodi srečna, ne se obremenjevati. In Brigita to spreme in se fajn počuti, kljub temu, da ima 40 kg preveč. Brigita čez 3 leta dobi diagnozo, da srce popušča. Kdo bo odgovarjal za to? Influencerka, ki je govorila, naj se fajn počuti s 50 kg preveč. Ne, za to bo odgovarjala Brigita in nihče drug. Influencerka bo dvignila roke, jaz nisem nič naredila. Ne. In če bi ta Brigita že pri 29-ih, ko je spoznala to influencerko, začela delati v tej smeri, da zgubi nekaj 10 kg, mogoče pri 30-ih plus ne bi prišla do diagnoze popuščanja srca. Ampak ne smemo pozabiti. Prav tako imajo tudi suhi ljudje holesterol povišan, sladkorna bolezen, bolezni ožilja in razne srčne bolezni. Nimajo samo osebe s prekomerno težo težave z boleznimi, ki so značilne za ljudi s prekomerno težo. Zato pravim, da biti presuh kot biti predebel ni v redu, ampak to je moje mnenje. Ampak bolj kot to me moti, da se to promovira kot pusti, vse je v redu. Najlažje je pač reči, jaz se ful fajn počutim, imam 50 kg preveč, jaz se ful fajn počutim, imam 30 kg premalo, ampak jaz sem srečen, jaz sem fajn. To je lažje reči, kot pa da vsako jutro vstaneš, narediš trening in se držiš ene diete. Ni lahko se zrediti, kot ni lahko shujšati. Ko ženska plus size, plus 50 kg viška, objavi sliko v spodnjem perilu in napiše, kako je ona samozavestna in ne vem kaj vse, spodi 50 komentarjev, klep, klep, klep. Pike dobim, ko vidim, da se ženski s 50 plus kilogrami ploska nekomu, ki se pa trud zase, pa ne govorim, da leti zdaj to sam name, leti to zdaj na vse punce v Sloveniji, ki veliko ložijo v to, da dobro zgledajo. Zakaj se pa njim ne more zaploskati? Sami svoj šije ali kaj? Ta je pa za moje pojme, ker zelo enostavno. Pod fotko od ženske, ki ima 30, 40 in 50 kg preveč, kot je rekla Patricija, so večinoma pozitivni komentarji zato, ker so večinoma te komentarji od žensk, ki izgledajo enako in potem, ko vidijo nekoga, da ima prav tako preveč kilogramov in se brez problema obleče v bikini in skače, se oni rečejo, lejo carica, top, fuck, nisem edina, ne, in dobijo ta občutek, da niso same na svetu, ne, in potem se poistovetijo s to fotko in so vse vesele in zato tudi pozitivni odzivi. Ko pa mi vidimo žensko, ki izgleda kot iz filma, ki izgleda tako dobro, da bi še največji gej se ga zmetal na njo, so pa komentarji drolja, kurva, prasica, poglejo, ne, zato ker dobro vejo, da za tako postavo treba delati. Treba delati, treba hoditi v fitness, treba paziti na prehrano, dobro je tukaj tudi nekaj, bom rekel, genetike, ampak je treba oblikovati to telo. In potem je ta ženska, ki vidi žensko, ki brutalno zgleda, jezna. Poglejo prasico, kako dobro zgleda, jaz pa ne. In potem iz te jeze pridejo ven komentarji kot kurva in tako naprej. Mi moški smo pa itak moški, ne? Čim baba dobro zgleda, je kurva. Sploh, če je ne moremo dobiti. Pri moških je enako. Kot vidimo tipa, ki je večji od nas, kaj sledi? Evo ga, steroidko, ne. Ta jemlje steroide. To je genetika. Sigurno ima neke praške, ne.
In to je družba. To je kot nekdo bolj dela od nas, boljše zgleda, iščemo vse živo, da ga fuknemo dol. Ko pa nekdo zgleda isto kot mi, smo pa veseli. To, ne, pa smo polni panike. Kot bo pa on boljši od nas, bomo pa že začeli imeti neko distanco oziroma gojiti ljubosumje. To je kot da bi jaz promoviral takrat, ko sem bil najbolj suh, da je full fine bit 50 kil težek na 1,82 m. Jaz sem obratno delal, jaz sem promoviral, pejte trenirati, vsi, ki ste suhi, lahko vam pomagam, ker vem, kako se zrediti. Ne biti suh, presuh, žgoljev, to ni good. Da bi jaz to podpiral, to žgoljevost. Ma kje, jaz ko sem šel na plažo, stari, ko sem dal majco dol, pizda, na mojih rebrih si lahko, ne vem, vozil off-road, pizda, ker so bile tako hribovita rebra. Ne? To je bilo grozno, to je bilo ogabno. In lahko rečem ogabno, ker sem jaz bil na tej točki. In nisem nikoli tega promoviral, niti ni na pamet mi ni prišlo, da bi to promoviral. Ne? Sem pa začel pol promovirati, valjda, street workout in to, da pač nekaj narediš iz sebe. Ampak danes je to, ne. Po najmanjši liniji odpora, če boš rekel proti, boš največje govno. Možno, da bojo tudi zaradi mene in tega videa napadli. Čisto, čisto možno. In ko sem jaz delal na tem, da se zredim, ni bilo lahko. Na 3 ure si mogel jest. Sit si bil, mogel si jest, mogel si sesiliti, jest to monotono hrano, non-stop trenirati, da si ja dobil teh 20 kilogramov. In ni bilo enostavno, tako kot ni nekomu enostavno, zgubiti 20, 30 in več kilogramov. Ampak je pa dosti lažje seveda reči, da se ti počutiš fajn, kot pa nekaj narediti. Disciplina je jebena in če je nimaš, itak da je težko se držati, biti konsistenten in ustrajati, da priješ do rezultata. Tako da to promoviranje debelosti je za me ena velika utopija, ki ne vodi nikamor in je samo promocija debelosti kot ničesar drugega. In upažam samo ženske, da to počnejo, nisem videl še moškega, da bi promoviral to debelost, vsaj na moj radar ni prišel. Je pa res, da ljudje, ki imajo kakšno bolezen, bodi si suh človek, bodi si človek s prekomerno telesno težo, je to valjda še ena ovira več pri tem, da se zrediš ali shujšaš. Tako da noče niti vedeti, skozi kaj vse grejo osebe, ki so bolane in da imajo še problem z debelostjo ali suhostjo. A obstaja sploh beseda suhost. Ampak to je spet druga stvar, ne, bolezen. Ampak zato pa te ljudje rabijo pravo motivacijo. In meni se ta motivacija, da promoviraš debelost, zdi napačna. Ne. Ženske, ki promovirajo debelost, govorijo, da se, kot sem prepojel, da se fajn počutiš, da če si želiš obleči bikini, ga obleci, ne skriva trebuha, slika se s trebuhom. In če se fajn počutiš, je to to. Zakaj se ne bi te ženske motiviralo na malce drugačen način? Recimo, da imaš 40, 50, 60 kg preveč in kljub temu si oblečeš XXXXXS majčko, bikini, kažeš svoj trebuh in se fajn počutiš s temi kilogrami in jih ponosno nosiš. Lepo. Ampak deva se še bolj fajn počutiti in deva zgubiti vsaj 50% teh odvečnih kilogramov. Jaz mislim, da je to edina pravilna motivacija za take ljudi. In tukaj Patricija zopet, bom rekel, zmaga, zato ker ona ima to fit akademijo in ravno takim ženskam s preveč kilogrami pomaga. Za njo lahko rečem, da pomaga, ker pripelje teh ženske do rezultatov, se pravi do tega, da shujšajo. Govoriti samo, da se ti fajn počutiš 40 kilogrami preveč, pa ni nobena pomoč, ampak je samo neka uteha oziroma neko lažno upanje. Tako da Patricija je tu tista, ki pomaga ženskam. In nobeno kvazi, ah, imaš 40 kg preveč, super. Verjamem pa, da bo zdaj marsikatera ženska šla iz te fit akademije, ker je pač Patricija se tako izrazila. Ampak prav je, da se je tako izrazila, ker je o tem treba govoriti. To je samo eno zahodnjaško sranje in en izgovor, bom rekel, za moje pojme, za lenobo. In kot sem prej povedal, težko je trenirati, ni lahko trenirati, ker zahteva ogromno ene discipline, ogromno enega reda in biti konsistenten kot pri treningih, kot pri dieti, kot pri splošnem življenjskem slogu. Ampak lažje je povedati, fajn se počuti, tako kot si in to je to. Tudi, če boš čez 5 let dobil povišen holesterol. To je enako, kot da bi promovirali srčni infarkt. Ej, srčni infarkt si dobil, ma top, to je novo življenje, to se še enkrat rodiš, sladkorna bolezen. To je nekaj najboljšega, kar lahko imaš. To si uspel, super. Samo čim bolj delate v tej smeri, da dobite čim prej infarkt, da se boste še enkrat rodili. Ne? Tako se jaz nekako predstavljam promoviranje teh gluposti. Hvala ti Zahod, da nam uvaljivaš takšne utopične in nebulostične, ki potem pač ljudje izkoriščajo za svojo promocijo. Ampak glej, eni pač iščejo pozornost s svojimi prekomernimi kilogrami, jaz pa z videi, ki jih snemam. Hvala in čau.